Omar Nabar je na promociji četrtega albuma Na glavo spregovoril o odnosu s svojo materjo. Moj največji kritik in moja največja podpora in enkrat sanka v življenju mi ni rekla, da je Omar Nabar kakšen resen job. Dej, to je zelo nestabilen posel, dej, kaj resenega, ne. Nikoli ni tega rekla, zmer rekla, Omar, go, yes, yes. Jaz bom zmer mami in sinko, ne. A si mami in sinko? Ja, ja, valjda. To ne pomeni, da sem neodvisen, to ne pomeni, da ne vem, da se ne znajdem po svoje. Ampak to pomeni, da ima svojo mamo zelo rad in ona ima zelo rada mene. Moja mama je rekla meni, ker sem bil jaz mejhen, jaz ba je, nisem spustil niti na WC, ne. Se pravi, sem se držal njene noge, kot tudi šla lulat. In tudi tokrat se nista ločila. Iskreno o Omarju je spregovorila tudi mama. Je falotni bil, falotni bil. Zelo je občutljiv še danes. Če se mu kakšna krivica zgodi, ga zelo par zadane. Edin bolj počasen človek je. Jaz sem pa bolj hitra. V kakšnem smislu? Ja, na uro ne pozna, naprimer, ne, če rečem, ob dveh bomo to pa to, če pol treh je še kar dost zgodi, ne, tako bom rekla. Če bi se malo discipliniral, tukaj bi bilo super. Mame so tiste, ki poznajo vse prednosti svojih otrok, pa tudi pomanjkljivosti. Želimo, da bi se čim prej osamosvojil, jaz mu bom probala pomagati, čim prej, da se nauči tudi rokovati z pralnim strojem, pomivalnim strojem, pa take stvari. Meni se zdi, da to zna, ampak zmeri znova moram te povedati. Meni se pa zdi, da se treba tudi take stvari malo zapomniti, ne? Kogoče bo imel enkrat eno ženo, ne mora se na nej biti, a je tako? Glasba je pri Omarju zaenkrat še vedno na prvem mestu. Le ta mu je bila položena v zibelko. Drugi dojenčki, ne, ponovat jokajo ali pa ne vem kaj, taj pa pev. Svoj glas je poslušal in sva šla z možem gledati, kaj pa je to. Pa smo pa enkrat rekla, ti če ta naopevc pa tudi nič. Res, tako visoke, nizke tone, neverjeten. Njuna skupna točka je glasba. Prav na promociji na elitni lokaciji v Portorožu sta prvič uradno za javnost stopila skupaj na oder. Čustven nastop je marsikoga spravil do solz.